Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes vam preberemo o gasilcih. Ste že kaj radovedni? No, potem pa le napnite ušeska in ji dobro prisluhnite. V deželi, kjer je vse daleč blizu in se nebo dotika zemlje in morja ter tema svetlobe, živijo 4 prijatelji. Psiček Vili, zajček Bernardo, mali ježek Rafko in jež Bartolomej. Večkrat nehote ušpičijo kakšno vragolijo, včasih se tudi skregajo. Vendar to ne traja dolgo, ker bi jim potem bilo dolgčas. Psiček Vili je radoveden raziskovalec, povsod vtakne svoj nos in voha, kje se kaj dogaja. Opazuje in včasih je prav nadležen, toda dobrosrčen. Zajček Bernardo je strahopeten in plašljiv. Rad se kam skrije in se zlahka ne prikaže, ko ga iščejo. Zanj ni nič preprosto, čeprav je tudi pogumen. Ježek Rafko je najmirnejši in se rad prilagaja prijateljem, je potrpežljiv ter se ne razburja. Poslušen je in če pride ovira na cesto, si izbere drugo pot. Jež Bartolomej je najstarejši. Deli mnenja in nasvete, ne ovinkari, vse pove jasno in glasno. Je pravi modrijan. Gasilci 112. Bilo je lepo pozno jesensko jutro. Neznani gozdni šumi so prebudili Bernarda. Našpičil je ušesi in jih obračal kot vrtavke. Hitro, hitro vstanite! Nekaj čudnega se dogaja zunaj, je začel buditi ostale zaspance. Še vsi lenobni in krmežljavi so tudi Rafko, Vili in Bartolomej pomolili smrčke izpod odej in zlezli iz brloga. Vili je ves radoveden ovohaval zrak. Čuden vonj, kot bi nekaj gorelo, je rekel. Rafko se je prestopal, Bernardo pa se je tresoč hotel skriti v brlog. To bo gozdni požar, takoj se moramo umakniti čim dlje, je ukazal Bartolomej. Prav tako je naročil, naj vzame vsak svoje čevlje in anorak. V nahrbtnik je naložil nekaj hrane in si ga oprtal. Tedaj so videli, da po gozdni potki bežijo srne, zajčki, lisica, veverice. V zraku pa je bilo polno šoj, siničk, kosov in vran. Vse je v letu in diru hitelo proti dolini. Pridružili so se. Med begom so nedaleč od brloga opazili dim, ki se je nad vrhovi dreves razprostiral kot temen siv prt. Dohitel jih je, jim lezel v oči in smrčke ter jih silil na kašelj. Tedaj so nenadoma zaslišali tudi piskanje in čuden zavijajoč zvok, ki jim je šel skozi ušesa. Kakšno čudno vreščanje je pa to? Ali so to šoje? Je bil radoveden Rafko. Bartolomej jim je pojasnil, da so to sirene gasilcev. Z njimi in modrimi lučkami opozarjajo druge, da jim pustijo prosto pot. Prihajajo na pomoč, da bodo pogasili ogenj. O, so pa pogumni ti gasilci! Kako pa gasijo? Se je zopet oglasil Rafko. Ker so bili zadosti daleč od nevarnosti, so se ustavili. Bartolomej je razložil, da imajo oblečene posebne obleke, maske in čelade, ki vzdržijo ogenj in vročino. Na hrbtih pa nosijo jeklenke z zrakom, da lahko v dimu brez težav dihajo. Vozijo se v velikih rdečih tovornjakih, v katerih je voda in ostala gasilna oprema. Vili je bil takoj pripravljen pomagati, toda Bartolomej mu je pojasnil, da brez ustreznih oblačil tega ne more. Tako so se povzpeli na bližnji griček in opazovali. Tovornjaki so se razvrstili, gasilci izvlekli in razvili cevi ter začeli škropiti ogenj z velikimi vodnimi curki. Dimna zavesa je sčasoma postajala vedno manjša in šibkejša. Opazili so gasilca, ki je v naročju prinesel majhno srnico. Odložil jo je na travo, nekajkrat je veselo poskočila in nato odpeketala v dolino. Ste videli?
Tako rešujejo ljudi in živali in gasijo, je rekel Bartolomej. Srnica je imela srečo, da je ostala živa. Verjetno se je skrila v kakšen brlog ali jamo. Plameni so šli čez njo, toda lahko bi se tudi zadušila, ker ogenj porabi ves zrak. Vsi trije so napeto poslušali Bartolomejevo razlago. Dima ni več videti, smrdi pa še vedno, se je nakremžil Vili. Gasilci niso več škropili. Nekateri so hodili po pogorišču z ročnimi gasilniki in orodjem. Iskali so morebitna skrita, majhna žarišča, ki bi se ob vetru lahko znova razplamtela v velik požar. Drugi pa so pospravili cevi in opremo. Počasi so tovornjaki drug za drugim odpeljali. Razen dveh. Zakaj sta pa ta dva gasilna tovornjaka ostala, se je zopet oglasil Rafko. Ker nihče ni vedel odgovora, so se odpravili, da jih povprašajo. Bartolomej je najbližjemu gasilcu zlezel na škorenj. Dober dan, zakaj ste pa vi tukaj, če so vsi ostali odšli? Visok možak s črnimi lisami na obrazu in smrdeč po dimu se je nasmehnil in pojasnil, da so na gasilski straži. Ostali bomo, dokler ne bomo prepričani, da se ogenj ne bo več razplamtel. Trije so ga široko odprtih oči opazovali in poslušali. Vili pa je medtem skakal okrog, vohal, opazoval in povsod vtikal smrček. Ker je bil ves umazan, je Bartolomej zmajeval z glavo. Hihihi, bolj čaren si kot gasilec, sta se smejala Bernardo in Rafko. Gasilec je Vilija poklical k pipi na tovornjaku, da si je izmil črno umazanijo. Bližal se je večer. Bartolomej je odločil, da se ne bodo vrnili v brlog, zaradi varnosti. Prenočili bodo na gričku, na prostem. Odšli so, da si privoščijo večerjo. Iz nahrbtnika je vzel jabolko, hruško, korenček in kos klobase. Vsakemu je odmeril njegov del, razen klobase, seveda ta je bila za Vilija. Po izdatni večerji so si uredili ležišča s travo in smrekovimi vejicami. Utrujeni so polegli. Bartolomej je pojasnil, da so sedaj policisti na vrsti in morajo ugotoviti, kdo je prižgal ogenj. Klepet je vedno bolj zameral. Počasi so utonili v sen, še prej pa jim je položil v uhlje. Nikoli se ne smemo igrati z ognjem, kajti ogenj ni igrača. Otroci, ste vi že vedeli, da se nikoli ne smemo igrati z ognjem, kajti ogenj ni igrača? Ste? V redu, samo preveriti sem želela. Zdaj pa, hitro, hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, mene pa, no kje? Tako, mene pa v srčku skrite. Objem, polubček in lahko noč.